drugi dan radijskega misijona. Moliti na samem. Pred mesecem dni sem se spraševal o Jezusovem prihodu na zemljo. Med drugim je prišel na zemljo tudi, da nam je pokazal zgled pravega življenja. Velik o njegovem življenju nam ostaja neznano. Nekaj pa vemo. Vemo, kako je molil. In danes bi z vami rad podelil, kaj me je nagovorilo ob prebiranju Markovega evangelija. Na vse zgodaj, ko je bilo še čisto temno, je vstal, se odpravil ven na samoten kraj in tam molil. V prvem evangeliju beremo, kako je Jezus molil na vse zgodaj in v samoti. Molitev je bila izvir moči. V svojem življenju pogosto iščem čas za molitev. Čez dan je toliko obveznosti. Kot učitelj sem v šoli od predure do 7. ure. Grem domov k družini, pojem kosilo in grem že na skautsko srečanje, ki se zavleče do poznih ur. In naslednje jutro naj vse zgodaj ostanem in grem na samotni kraj in molim. Težko. Ampak je bil Jezusov urnik kaj bolj sproščen? Tudi on je bil učitelj od pred ure in 7. ure zvečer in šel na apostolsko srečanje, ki se je zavleklo pozno v noč. In on je vstal in šel na samoten kraj in molil. Po njegovi milosti bomo zmogli Boga postaviti na prvo mesto tako v življenju kot tudi v dnevu. Tudi v programu Exodus 90 opažam, da možje, ki čas molitve namenijo v jutranjih urah, lažje prisluhnejo besedi in jo čez dan nosijo v srcu. Jezus ni molil le ob jutrih, molil je tudi po napornem dnevu. Pred velikimi dogodki pa je bil v samotni molitvi tudi preko noči. Pred izbiro apostolov, pred prihodom v Jeruzalem in v vrtu Getsemani, pred darovanjem na križu. Če bi res vedeli in ne le vedeli, ampak tudi verovali, kaj molitev je, ne bi bili tako kot apostoli, ki spijo na vrtu, ampak bi tudi mi molili. V 6. poglavju Markovega evangelija lahko preberemo, kako Jezus pošle 12 oznanjati. In ko se apostoli vrnejo, poročajo o tem, kaj se jim je zgodil. Jezus jih ne pošlje ponovno oznanjati, ampak jim naroči, pojdite sami zase v samoten kraj in se malo odpočite. Jezus apostolom pokaže, kako pomembno si je vzeti čas za odmik v samoto. Jezus te pošilja oznanjati. Ja, pošilja te oznanjati, biti apostolo. Ampak te pošilja tudi na samoten kraj. Na samoten kraj, kjer se boš odpočil. Na samoten kraj, kjer boš lahko molil. Na samoten kraj, kjer boš zajemal moč za oznanjevanje in delo. Kaj pa je samota v mojem življenju? Ali sem v samoti, ko ob meni nikogar ni, telefona pa ne ugasnem? Kaj, če me nekdo rab? Sem v samoti, ko ob meni nikogar ni, misli so pa še vedno v službi ali pa že na jutrišnjem sestanku. Se znam odpraviti v samoto, čeprav sem oče? Se morda bojimo samote? Se bojimo izklopiti telefon v času molitve? Se bojimo ustvariti tišino v svojem srcu in prisluhniti Bogu? Se bojimo za koncu prepustiti skrb za otroke? Draga sestra, dragi brat, vabim te, da greš na samoten kraj in tam moliš.